Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Mesec je ponovno naokrog in čas je, da županom Aleksandrom Jevškom pogledava, kaj vse aktualnega se dogaja v mestni občini Murska Sobota. Župan, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni vam, lep pozdrav vam in vsem, ki naj gledajo. Res imate prav, mesec se hitro obrne. Se mi zdi, da sem včeraj tukaj sedel. Res je. Že v prejšnji oddaji sva se pogovarjala tudi o oskrbi s pitno vodo Pomurja. Se je v tem času kaj spremenilo oziroma kako stojijo stvari zdaj? Ja, seveda se je bistveno spremenilo, in sicer v tem smislu, da je mestna občina podjetju Vodovoda Sistem B naročila, da pripravi ločen elaborat za določitev cene omrežnine predvsem. Zaradi tega, ker konec koncev tudi mi moramo poskrbeti, da bo podjetje lahko normalno poslovalo. Ob tem dejstvu seveda, da občanke in občani v mestni občini niso čutili nekaj mesečne blokade pri poslovanju podjetja, so pa to čutili nekateri na Goričkih, v Goričkih občinah. No, sedaj, v bistvu glede na to, da se z županjo in župani v sistemu B nismo uspeli doseči 100-procentnega soglasja, ki je potreben po statutu ustanoviteljic dogovoriti o enotni ceni omrežnine, smo se pač odločili, to dopušča tudi uredba vlade, da smo naročili ločen elaborat. Kaj to pomeni za občanke in občane v mestni občini, da se cena vode in omrežnine ne bo bistveno povečala? Gre za minimalno povečanje, manjše, kot je bilo prvotno predvideno, ko bo sistem B v celoti zagnan. Kako bo to vplivalo na ceno omrežnine na ostale občine? Seveda, je to sedaj problem vsake občine posebej. Sedaj cena vode je enotna za vseh 12 občin, to je zelo pomembno povedati. Ljudje bodo sedaj dobili vodo na tistih odročnih krajih na Goričkem, ki je niso imeli. Vsaka občina pa ima možnost dodeljevati subvencije, zato da ne bodo ti premiki cen preveč očitni in nedosegljivi za uporabnike. Jaz mislim, da je pomembno poudariti, da smo v mestni občini vložili veliko, veliko truda v to, da bi tudi po načelu solidarnosti pomagali goričkim občinam pri usklajevanju cene omrežnine. Vendar so razkoraki taki, da bi pomenili, da bi mestna občina Murska Sobota morala približno 700 tisoč evrov na letni ravni prepustiti sredstev drugim občinam. Tega pa seveda jaz kot župan ne morem in ne smem narediti. Jaz sem odgovoren za izvajanje proračuna, najbolj odgovoren in se mi zdi, da je to preveč. Mi smo poskušali z različnimi kombinacijami, metodami izračuna omrežnine, vendar očitno torej nismo prišli do končnega 100-procentnega soglasja. Nekateri župani so se z našimi predlogi že strinjali, vsi ne in zdaj smo tu, kjer smo. Ampak ljudje bodo imeli vodo, cena vode bo enotna za celoten sistem B, omrežnina pa različna, odvisna pač od posamezne občine. Če se dotakneva, po sklepu Vrhovnega sodišča je hči nekdanjega župana Murske Sobote Ferdinanda Hartnerja upravičena do vračila po drugi vojni zaplenjene Hartnerjeve vile, kjer je bila nekoč knjižnica. Kaj konkretno to pomeni za to stavbo? Mi v mestni občini že ves čas izražamo interes, da ta vila, torej prostor nekdanje knjižnice, ostane v lasti mestne občine, kot ne samo objekt, ki je zgodovinsko nekako značilen za naše mesto, ampak tudi zaradi tega, ker imamo za tem objektom načrte. Zdi se mi prav in jaz, kolikor slišim tudi meščanke in meščane, da se strinjajo z mano, da mora ta objekt ostati v lasti občine, da ga preuredimo kot protokolarni objekt, v katerem bo pa seveda možnost organizirati različna srečanja umetnikov, politikov in tako dalje in tako dalje. Skratka, eventuelno bi lahko bil to tudi sedež bodočega župana. Mislim, da bi lahko bila tam tukaj tudi poročna dvorana in kaj podobnega. Mi smo idejno zasnovo za rekonstrukcijo tega objekta že naredili, jo imamo.
Seveda smo pa čakali na to sodbo, o kateri vi govorite, in zdaj pričakujemo, da bo naslednji razplet dogodkov tak, da bo država poravnala do upravičencev znesek, v katerega je vključen tudi ta vila, potem pa to neodplačno prenesla na mestno občino Murska Sobota. Jaz bom po svojih močeh naredil vse, da bo tako in tudi, da bo objekt čim prej zaživel prenovo in da ostane kot tak eden od biserov mestne občine oziroma mesta Murska Sobota. Res je, če se mogoče še dotakne oziroma ostaneva pri investicijah, katere so pa tiste investicije v mestni občini Murska Sobota, ki bi jih bilo potrebno še posebej izpostaviti oziroma svojo večjega pomena? Glejte, večkrat smo že govorili o tem, kako država na nek način zmanjšuje sredstve za povprečnino, sredstva za investicije, ampak kljub temu, ob tem, da mi nismo v mestni občini zmanjševali socialnih transferjev, smo v letu 2016 že izvedli in bomo izvedli do konca leta investicije v približnem znesku 1 700 000 evrov. To ni mali znesek ob 18-milijonskem proračunu. Zdaj, konkretno naštevanje vseh investicij bi nama vzelo preveliko časa. Jaz bom izpostavil najpomembnejše. Pomembno se mi zdi, da smo uspeli z Direkcijo za infrastrukturo pričeti dela na nedokončani kolesarski poti na ob Makrešavski ulici. To je izjemno nevarna točka, na srečo moram potrkati, ni prišlo do prometnih nesreč na tem delu. Torej, dela so v fazi, ko se že zaključujejo in to bo omogočilo varnejšo kolesarjenje na tej relaciji. Torej, potrkal bi tudi lahko zato, da smo uspeli letos že zaključiti investicijo obnove mostu do Kroškega broda in hkrati tudi obnovitvena dela na potoku Dobel v Krogu, na kar so me krajani Kroga opozarjali že od začetka mandata. Sedaj v mesecu oktobru pa bodo stekla tudi dela na različnih gradbiščih v samem mestu in pri mestnih naseljih na tistih točkah v prometnih križiščih, kjer smo jih identificirali kot nevarne, kot neprimerne. Naj naštejem samo v Rakičano križišče za Cvetkovo, potem v Črnilovcih na Gederovski, potem v samem mestu, v Murski Soboti pred Zvezdo, uvajamo križišče montažno, v znotraj katerega bo zasaditev s svetlicami in drevesi in ne vem natančnega podatka, kaj bo zasajeno na Lendavski ulici pri Vagi. To so v bistvu tiste točke, Slomškova, Cankarjeva, prav tako pri ureditev križišča. To so točke, ki ne bodo samo izboljšale varnost v cestnem prometu. Direkcija za infrastrukturo je prisluhnila našim zahtevam, sofinancirala te projekte, ampak so tudi točke, ki bi bilo izboljšale samo cestno infrastrukturo. Mi vemo, ki se vsak dan vozimo po teh križiščih, da so cestišča uničena in da so potrebna nujne obnove. To bomo nekje do zime naredili. Hkrati pa seveda moram omeniti obnovo Mikloš Kuzmiča ulice. Jaz sem bil na sestanku z prebivalci, ki bivajo ob Mikloš Kuzmiča ulici. Čeprav ta zgodba ima že kar dolgo brado, ampak so me ponovno opozorili zelo resno, da je hrup, ki ga povzročajo tovornjaki, traktori, zelo velik zaradi neravnega cestišča, zaradi udarnih jam. Sedaj poteka postopek izbora izvajalcev in bomo to ulico zaenkrat sanirali, ker pa je v naslednjem letu oziroma v letu in pol predvidena obnova vodovodnega sistema na tej ulici, bomo počakali za popolno preplastitvijo, zaradi tega, ker bi bilo potratno sedaj narediti celotno preplastitev in potem zopet kopati in bi naredili stanje enako, kot je zdaj. Naslednja, seveda večkrat v javnosti omenjena cesta je pa cesta Gederovska in pa Tišinska. Tu gre pa za povezavo med dvema državnima cestama. Zgodovino te ceste Sobočanci poznamo. To je bila začasna rešitev, takrat, ko se je delala avtocesta. Zaradi tega ni bilo narejenega pravilnega in pa primernega tampona, kot se temu reče, in sedaj seveda cesta razpada. Vendar je ta cesta zelo pomembna. Lahko bi celo rekli, da je to zahodna obvoznica Mursko-Soboška, ker se tovornjaki več ali manj gibljajo po tej relaciji, sicer bi se pomiklo Škuzmiča. In mi bomo letos sedaj v naslednjih dneh sanirali najnujnejše te poškodbe na cestišču.
Zopet pa šli v pogovore z državo, da v celoti obnovimo to cestišče, to cesto. Vrednost celotne obnove je pa okoli 600 tisoč evrov. Zdaj sva že nekaj povedala o prometu. Kako bo videti življenje v Murski Soboti v prihodnosti, v prihodnjih letih, je veliko odvisno od projektov v sklopu trajnostne urbane strategije. Koliko sredstev si lahko mestna občina Murska Sobota obeta v tej finančni perspektivi? No, predno odgovorim na to vprašanje, še korak nazaj na prejšnje. Pogostokrat omenjena soboška obvoznica. Južni del soboške obvoznice se že arheološko pregleduje. Po mojih informacijah, ki jih imam iz Direkcije za infrastrukturo, bo v roku mesec dni tudi razpis za izvajalca, kar je dobro. Južna in vzhodna obvoznica v Murski Soboti sta vneseni v program investicij Ministrstva za promet in infrastrukturo in Direkcije za infrastrukturo in to pomeni, da bomo v nekaj letih, jaz se računam, da v treh soboško obvoznico dobili. Sedaj pa greva na investicije v naslednjih letih v Murski Soboti. Tudi že večkrat predelan projekt trajnostne urbane strategije, pa o tem bomo verjetno še govorili, zaradi tega, ker je izjemno pomemben. Iz tega naslova bo mestna občina dobila kar precejšna sredstva, okoli 10 milijonov evrov in skupaj z lastnimi sredstvi omogoča se nam še zadolžitev za cirka 3 milijone pa pol evrov, bomo nekje med 13 in 14 milijonov v naslednjih treh letih in pol lahko investirali v Soboško jezero, mestno središče, ne samo Slovenska ulica, ampak tudi ulice, ki so nekako povezane z mestnim središčem, tudi tržnico in nekaterimi objekti, ki so pomembni za naše mesto. To je objekt bivše Ljubljanske banke, potem je to objekt Partizana, muzej v našem delu, občinskem delu ekonomske šole in pa kot tretji prostor, kjer se bodo ta sredstva investirala, je Soboška fazanerija. V tem sklopu se bodo tudi izgradile mreže kolesarskih poti, tam, kjer so nujno potrebne. In naše aktivnosti pravzaprav v mestni upravi in tudi v razvojnem centru so sedaj maksimalno usmerjeno v to, da pripravljamo vso potrebno dokumentacijo in čakamo na poziv Ministrstva za okolje in prostor, ki bo nekje predvidoma v novembru, začetek decembra meseca. Takrat bomo mogli imeti projekte pripravljene in skozi sito bodo ti projekti seveda šli, kot je to običajno, nekje v sredini 2017 pa bi lahko pričeli že z deli. Tako da trajnostna urbana strategija, to je zgodba, ki smo jo lansko leto začeli z delavnicami z občani, zgodba, ki smo jo nadaljevali potem z obiskom mladih arhitektov, dobiva sedaj nekako prihaja v drugo polovico teka in jaz sem prepričan, da bo Murska Sobota z tem projektom, s tem denarjem popolnoma drugačna in pripravljena za prihodnost. Omenila sva, da je ta projekt oziroma ta trajnostna urbana strategija razdeljena na tri dele. Kateri je pa recimo prednostni od teh treh fazanerija, Soboško jezero, središče mesta? Poglejte, pravzaprav mi bomo posamezne dele, te tri, se pravi Soboško jezero, mestno središče in fazanerije, razdelili v različne faze. Tako da pomembnost je enaka, je pa seveda odvisno, kakšnih fazah se bojo posamezne investicije v teh sklopu teh treh sklopov razvijale. To zaenkrat, seveda, če govorimo o Soboškem jezeru, je to projekt Expo, postavitev paviljona Expo, vzpostavitev kolesarske poti okoli jezera, tekaške poti okoli jezera in vzpostavitev veslaškega poligona na severnem delu Soboške Kamešnice. Priprave projektov za motorik park in še in še skratka preveč bi časa vzelo, če bi našteval posamezne segmente. Imamo jih narejene, vemo, kaj hočemo in kot sem rekel, za to bomo dobili tudi denar. Lahko rečeva, da dober dokaz, da je Soboško jezero ima dober potencial, zagotovo tudi v viratlon, ki je potekal pred parimi tedni, na katere se je zbralo veliko število ljudi in je bila pravi dogodek. Seveda, to je samo ena od prireditev, ki jo želimo umestiti na Soboško jezero. Tudi ta dvojni ultratriatlon in še in še.
možnosti ima Soboško jezero za razvoj rekreativnega in tekmovalnega športa na vodi in ob vodi. Povedala sva že nekaj, da bi se, kaj načrtujete v sklopu trajnostne strategije na področju mobilnosti, kaj pa kaj se tiče energetske sanacije? Glejte, energetska sanacija stavb, torej en razpis za energetsko sanacijo je že objavljen. Kar se pa tiče energetske sanacije, smo pa sedaj na eni točki preloma. Mi smo veliko govorili o daljinskem ogrevanju v Murski Soboti, že pred časom. Tudi smo javnost in občanke in občane torej obvestili, da bomo pozvali ponudnike, eventualne investitorje, da pripravijo investicijske predloge. Mi za te investicijske predloge več ali manj imamo narejene, vendar je prišlo do novega dejstva. Nekateri veliki uporabniki, to so bloki na Kocljevi, Staneta Rozman in tako dalje, so se med tem časom odločili za lastne rešitve. Lastne rešitve tudi, ki so ekološko sprejemljive z toplotnimi črpalkami, z čistimi viri energije. In se zdaj postavlja vprašanje tudi za investitorja, eventualnega, ali se to investicijsko izplača ali ne. Mi smo povedali že pred časom, da občina nima 3 milijone in 4 milijone denarja za to, da bomo razkopali mesto in priklopili samo, torej samo 4-5 blokov. Potem smo postavili vprašanje, kaj pa ostali občanke in občane, ki imajo individualne hiše ali pa ki živijo v blokih, ki niso vključeni v to daljinsko ogrevanje. Zaradi tega se mi zdi prav, da bomo sedaj te investitorje, ki so že opravili investicijske naloge, seznanili za novo situacijo, ugotovili, ali še izražajo interes za to, da se vključijo v proces daljinskega ogrevanja, izrabe geotermije in tako dalje. In ta rezultat bomo v relativno kratkem času dobili. Namreč nekaj je potrebno povedati. Tudi v prejšnji situaciji nihče ne garantira, da se bodo stanovalci priklopili na daljinsko ogrevanje. In še več, vsak stanovalec se lahko kadarkoli odklopi od daljinskega ogrevanja. In z vidika investitorja seveda je to velik rizik. Ne predstavljam si pa, da bi bila investitor občina, ki se nam lahko zgodi čistilna naprava. Že sva veliko povedala o trajnostni urbani strategiji. Pred tedni, oziroma natančneje v petek 16. septembra, ste v mestni občini v sklopu Evropskega tedna mobilnosti pripravili dan brez avtomobila. Potekale so številne dejavnosti, tako na Trgu kulture, kot na Slovenski ulici, ki je bila zaprta. Je pa ta dan Mursko Soboto, oziroma Pomurje, obiskala tudi evropska komisarka Violeta Bulc. Ja, tega obiska smo bili zelo veseli. Mislim, da je bil to, prepričal sem torej, da bi to izjemno lep dan in bi se na tem mestu zahvalil vsem šolam, društvom, organizacijam, ki so sodelovali v tem dnevu brez avtomobila, ker so oživeli mesto in res pripravili prijetno vzdušje. No, poleg tega nas je pa še obiskala zelo pomembna oseba v Evropski komisiji, komisarka za promet, kateri smo predstavili tudi projekt trajne mobilnosti iz naslova trajnostne urbane strategije. Torej, kako si mi predstavljamo promet v našem mestu, v naši občini, v prihodnosti? Dobili smo tudi nekaj idej, nekaj namigov, tudi nekaj naslovov elektronskih, ki naj se pozanimamo še za dodatna sredstva v kontekstu javno-zasebnega partnerstva, ki ga sedaj spodbuja Junckerjev program. In poleg prisrčnosti je bil ta obisk tudi zelo koristen. Višek tega je bil pa seveda obisk dijakov srednjih šol v knjižnici, kjer so oni predstavili, kako si oni predstavljajo mobilnost čez nekaj let v Murski Soboti. Ideje izjemne in mogoče tudi dobra osnova za naše nadaljne načrte. Minuli ponedeljek pa ste sprejeli tudi zlate maturante, ki so z odliko pravili jesenski del mature. Kaj ste jim ob tej priložnosti položili na srce? Predvsem sem jim čestitev za dosežen uspeh. Predstavljam si, koliko truda je potrebno vložiti v to, da dosežeš tak rezultat. Zaželel sem jim, da na njihovi prihodni poti dosegajo dobre rezultate, da so srečni in uspešni in na koncu sem jih povabil, da se vrnejo nazaj v Mursko Soboto. Zaradi tega, ker
rabimo talentirane naše dijake, študente, seveda smo pa tukaj mi pred najpomembnejšo nalogo, da jim zagotovimo delovna mesta. In seveda to je izziv, ki je najpomembnejši, pomembnejši od vsake trajnostne urbane strategije, da pripeljemo v regijo investitorje, ki bodo zaposlovali te naše mlade potencijale, ki sedaj odhajajo v tujino oziroma druge konce Slovenije. Situacija se izboljšuje, da ne bo pomote. Kar nekaj podjetij je sedaj zraslo v Murski Soboti, ki rastejo. Po podatkih gospodarske zbornice se povečuje izvoz, dodana vrednost se izboljšuje, bruto družbeni produkt v regiji se zvišuje in to so dobri popotniki za to, da jim damo neko upanje. Jaz večkrat pravim, naj gredo v tujino, naj se naučijo stvari in naj pridobijo izkušnje, ampak te izkušnje potem naj prinesejo v ta prostor za to, da bo blaginja življenja naslednje generacije višja in boljša. Ko govorimo o teh maturantih, pa tudi nasplošno, gre zagotovo za nadarjene mlade ljudi. Ravno v tem času je pa na spletni strani mestna občina tudi odprt razpis za nadarjene študente, za štipendije za nadarjene študente. Na tem področju je zdaj trenutno kar nekaj novosti v novem razpisu. Zakaj pa mogoče katere so? Čutili jih ne bodo pravzaprav upravičenci v nobenem oziru. Sama, bi rekel, metodologija pa se je nekoliko spremenila ali pa malo spremenila pravzaprav. Sredstvo še vedno zagotavljamo iz proračuna mestne občine v višini 206 tisoč evrov. S tem se še vedno uvrščamo med občine, ki daje največ za nadarjene študente. Glede na to, da so sredstva prej bila posredovana PIF-u, se sedaj sredstva direktno nakazujejo študentom. PIF smo prosili za suport v smislu, da so objavili to na svoje spletni strani, hkrati so pa povabljeni, da bodo sodelovali v komisiji za izbor tistih, ki so upravičeni v teh štipendij. Še enkrat ponavljam, končni uporabniki, to so upravičenci, študentje, ne bodo čutili teh sprememb. Letos ste namenili za ta štipendije nekaj več sredstev kot prejšnje leto zmolani. To pomeni, da bodo štipendije više ali jih bodo dobilo mogoče večje število študentov? Glede, ker se kriteriji bistveno ne spreminjajo, bo upravičencov več. In ta denar zelo pomaga staršem in študentom seveda pri financiranju študija. Naša regija je hendikepirana, kar se tega tiče, in to ves čas opozarjamo, ker se moramo voziti v Maribor, torej naši študenti v Maribor, v Ljubljano. Mariborčanom in Ljubljančanom to ni potrebno, študirajo ceneje, imajo višji standard in tudi to so diskrepance, na katere ministrstvo za izobraževanje opozarjamo in jih prosimo, da tudi v našem prostoru subvencionirajo visokošolske inštitucije. Prav, župan, mislim, da so prišla do konca. Hvala vam za te koristne informacije in se vidimo spet čez mesec dni. Hvala tudi vam in lep pozdrav. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in nasvidenje.